Dom starejših občanov Metlika je namreč skupaj s 4 partnerji pridobil evropska sredstva za sofinanciranje dobrih 62 000 € vrednega projekta Dnevni center Srebrni dvor. Namenjeno je starejšim in izoliranim, tistim, ki niso nikamor vključeni ali niso želeli ali niso zmogli. Vsak dan od ponedeljka do petka bodo v posebej urejenih prostorih v Komendi oziroma v Srebrnem dvoru pripravljali druženja in različne dejavnosti namenjene tem osebam. Iskali bomo njihove potenciale, želje, potrebe in jim skušali čim bolj pomagati. Prednost tega je, da bojo starejši pripeljani in odpeljani, torej se bo samo poklical, javil bomo z njim na vezi in ga bomo pripeljali, tako da ne bomo obremenjevali ne svojce in ta prevoz bo zastonj oziroma bo financiran iz tega programa. 15-mesečnega programa, ki omogoča zaposlitev eni osebi in je namenjen starejšim iz celotne Bele krajine, ne le iz Metlike. Dodali pa mu bodo tudi turistični del. Se je Komenda ena najlepših stavb v Metliki in vedno pritegne poglede turistov. Nikoli do zdaj pa niso imeli prostega vstopa v to stavbo. Z projektom Srebrnim dvor pa jim bo to omogočeno. Ker pa se zavedajo, da turisti vedno bolj iščejo doživetja, bodo pripravili tudi multivizijsko predstavitev Komende od nastanka do današnjih dni in na različne načine turistom omogočili povezavo s uporabniki Srebrnega dvora, dodaja Tomašičeva. Septembra pa bodo v delu Komende začeli izvajati tudi srednje poklicno izobraževanje za program Bolničar-negovalec. V socialno-varstvenih zavodih v Sloveniji, tudi v Beli krajini, namreč primanjkuje tovrstnega kadra. Lahko se prijavi vsak, ki ima končano osnovnošolsko izobrazbo, nižjo poklicno, ne glede na starost, ker to je v bistvu izobraževanje za odrasle. In mogoče nekdo, ki je zaposlen, pa išče še kaj drugega, ne, in mogoče ga ta smer zanima. 3-letni program, ki ga bodo izvajali v sodelovanju z Metliškim domom starejših občanov, zanj pa so že pridobili soglasje Ministrstva za šolstvo, bo omogočil tudi prekvalifikacijo že zaposlenih v domovih, ki nimajo ustrezne izobrazbe, je na današnji novinarski konferenci povedala Šketova.